Vi parate da stega mjesta čestitao novim direktorici i novim sodelacem na Ljudski univerzi Šentjur, da so preko vzpostavili dobar kontakt z okoljem, z ljudmi, ki se želijo izobraževanje odraslih in da nadaljujejo tisto tradicijo, ki smo jo mi zastavili tam nekje v letih 64-70 in 92-2004. Ko je bilo tudi eno leto na našem področju preko 115 profesorjev, učiteljev, ki so pomagali nam izvajati programe različnih zvrsti, tudi za pridobitev kvalifikacije, ne vem, varilstva in drugo, in da smo že takrat, po letu 90, uspeli pridobiti velika evropska sredstva, s katerimi smo lahko izvedli programe izobraževanja, usposabljanja in pridobitev kvalifikacije za določena področja.